ker sem se zaposlila v domu starejših Lendava, sem se hotela tudi usposobiti za socialno oskrbovalko na domu. Tako sem šla na Ljudsko univerzo Lendava, kjer mi je gospa Sonja svetovala glede vključitve v usposabljanje. Sedaj smo usposabljanje že končali, v nadaljevanju še sledi skupinska podelitev, potrdil ter svetovanje naprej, kako pripraviti portfolio mapo, se prijaviti na preverjanje in potrjevanje znanja za pridobitev certifikata socialni oskrbovalec na domu.